over the children, some scooping. These are the cheated Federali Nedelski Evangeli. Častili vse svete, da smo se ponovno začutili in zavedli tega, kaj je naša pot, kam je naš cilj in tudi nocojšnje razmišljanje na to temo. In verjamem, da je bil v nedeljo tudi evangelij iz Lukovega evangelija, je prav odpiral to vprašanje vire v večno življenje in v vstajenje, tako že tisto znamenito prvo berilo iz knjige Makabejcev in potem tudi drugo berilo in nazadnje tudi Jezus, kako je odgovarjal Saduceje in nam vsem glede večnega življenja. Pa prisluhnimo zdaj besedam evangelija. Gospod s vami iz svetega evangelija. Prišli so nekateri izmed Saducejev, ki trdijo, da vstajenja ni, in so vprašali Jezusa. Učenik Mojzes nam je zapisal, če komu umrje brat, ki je oženjen, pa je brez otrok, naj ženo vzame njegov brat in obudi zarod svojemu bratu. Bilo pa je 7 bratov. In prvi se je oženil, pa je umrl brez otrok. In vzel je drug, pa je tudi ta umrl brez otrok. In tretji pa prav tako vseh 7 in so umrli in niso zapustili otrok. Za vsemi je umrla tudi žena. Katerega izmed njih bo torej ob vstajenju žena? Kajti vseh 7 jo je imelo za ženo. In Jezus jim je odgovoril, otroci tega sveta, tega veka, se ženijo in moževi. Tisti pa, ki bodo vredni, da dosežejo oni vek in ustajenje od mrtvih, se ne bodo ženili in ne moževi. Zakaj? Tudi umreti ne bodo več mogli. Enaki bodo namreč angelom in so Božji otroci, ker so otroci vstajenja. Da pa umrli vstajajo, je tudi Mojzes pokazal v zgodbi o grmu, ko je imenoval, ko Gospoda imenuje Abrahamovega Boga in Izakovega Boga in Jakobovega Boga. Ni pa Bog mrtvi, ampak živi, zakaj njemu vsi živi. To je Kristusov evangelij. Hvala tebe, Kristus. Tako. Me je poklical Boštjan, rekel bi, bi ti imel v torek, zdaj z veseljem, in tako sem danes tukaj z vami. Tako vesel sem tudi in vas prosim, jutri imam pravzaprav 2 predavanje za naše duhovnike. V Vipavi se zberemo vsi duhovniki iz vseh dekanij na mesto dekanijskih konferenc. In ena stvar obesla tako malo bolj iz moje stroke, ki sem pravnik, tudi crkveni pravnik po izobrazbi. Prva je priprava, pomoč oziroma na sveti duhovnikom pri pripravi na zakon, pri pripravi na zapisnik za poroko. Tako, če se bo kakšen kmalo poročil, bomo ga že ponovim lepo pripravljeni. Eden izmed teh podarkov je zagotovo, da se ta priprava naredi ne z obema skupaj,
ampak za vsakim posebej, zato da je dosti bolj na nek način duhovna in bolj osebna in bolj zares, ker se lahko res vsakemu posebej posvetiš. In to je tudi namen zapisnika in je že od leta 90 naprej bilo to navodilo dano in zdaj v duhu. Te ciklike papeževe radost ljubezni, radost družine, tudi premikamo v to smer. In vas prosim tudi za molitev, za me, da bom znal Gospodom jih navdušiti, da bodo pripravljeni iti tako malo v neko novo smer, ker v bistvu nekako še načrtujemo in iščemo. In tako, potem pa tudi imamo v četrtek generalni vikari, se dobimo v Ljubljani od vseh škofij, ravno za to vprašanje, da pripravimo tudi, kako bo konkretno to potekalo naprej. In tako, to je ena stvar, za katero sem zdaj v klopi začutil, da je treba moliti najprej, predvsem ne samo toliko načrtevati. Jaz sem študiral dosti, pisal dosti, ma ne vem, če sem za dosti molil. In Bog me je sam pozval in hvala Bog, evo, zdaj sem izkoristil priliko in vabim še vas. No in druga stvar, o kateri bomo govorili, pa je tudi v duhu pomagati tistim pa, ki so se poročili, pa so potem narazočili. V pripravi recimo teh postopkov, zdaj, ki so skrajšeni postopki za ugotavljanje ničnosti zakonske zveze, ali pa tudi redni, kako naj duhovniki pomagajo. Evo, in lih danes, evo, spet je izjemni dogodek in spet za to molite, sem dobil od nadškofa iz Ljubljane dekret, da me je imenoval za cerkvenega sodnika na ljubljanskem sodišču. Tako da, to sem že bil pred leti, potem sem bil pravnik, oziroma vedno sem nekaj na sodišču, ampak zdaj, po 18 letih, sem prišel zdaj v to službo. Je res, ko v bistvu presojaš o življenju ljudi, ni enostavno. Včasih je res tako, da moliš, ampak tako in prosiš, ampak ni lahko. No, zato dajte moliti. Potem pa imel sem v soboto, so me povabili v Tolmin in so rekli tam za prve sobote, zdaj v čast Marije, pet prvih sobot, imajo cela župnija, ima duhovno obnovo. In so rekli, pridi nam boš pripravljeno tako lepo duhovno obnovo. Sem rekel, koliko cajta moram imeti, ne, pa so rekli, eno uro boš govoril, ne, potem boš imel litanije, potem boš spovedoval. Tako da vse skupaj traja 3 ure. In je bilo približno 150 ljudi, tako da je bilo res zelo lepo. In jaz potem se vržem, pripravljam in tako, da sem razmišljal, kaj mi je povedal. In zagotovo prav v smislu svetosti in vsega tega, zdaj v tem času, ki smo, in te ciklike radost ljubezni, papež Frančišek v 4. poglavju govori o hvalnici ljubezni. Ne vem, dajte to brati. To je res tak dokument, ki ti da, jaz sem ga saj že 10-krat prebral, tako počesim podolgič, ampak vedno odkrivam in me napolnjuje, ker je Božji, ker je v tem duhu Frančiška in nekako nas pelje v to radost ljubezni, radost med sebojnih odnosov, radost v družini, radost med zakonci. Temu, kar vsi rabimo. In v tem četrtem poglavju tega dokumenta papež razmišlja o prvem Korinčani 13, o hvalnici ljubezni, kako je Pavel razmišljal in se ustavil prav v vsaki besedi. In sem si za svoj gušt to tudi jaz privoščil, da sem rešil tako počasi in to zelo, zelo se mi zdi zelo lepo. In to je pod svetosti. Pod svetosti je, da se poglobimo v ljubezni, da ljubezen živimo, da jo znamo začutiti na različne načine. Ljubezen ima različne obraze, ki so ljubezen.
So pa tudi naše drže, naše dejanja, ki pa niso ljubezni, ki so ravno nasprotje od ljubezni. In časih človek celo misli, da je v ljubezni, pa ravna in se obnaša kontra temu, kar je ljubezen. In zato se mi zdi, da je ta hvalnica zelo, zelo lepa. In tako, mi želimo priti v nebesa, verujemo, ne, ti Saduceji v Evangeliju so Jezusu rekli, no, čigava bo žena, ki jih je imel toliko, ampak ni toliko pomembno, Jezus je vedel, da ga malo hecajo, tisto, kar je pa on rekel in kar je meni tam tako lepo. In sem se probal že neparkrat spomnil, odkar sem to zdaj slišal, pravi, gor bomo podobni angelu. In ko te boli noga, ko sprokljaje, ko se vse, si rečeš, wow, ej. Že ko bo vse to, kar Bogu telo se matra, odmišljeno, že bomo že srečni, že zelo srečni. Podobni bomo angelom, podobni bomo Jezusu ustaljeno, Jezusu in ustali Matri Božji. Tu bo nekaj čudovitega, ker vsakdo jih vidi, pravi, to je tako lepo, da se ne da povedati z besedami. In Jezus je tudi rekel, oko ni videlo, oko uho ni slišalo, kaj je Bog pripravil tistim, ki ga ljubijo. Evo, hvalnica ljubezni tistim, ki ga ljubijo. In zato, ker je to za eno uro, jaz se ne bom danes eno uro matro, papež je rekel, govori 10 minut, pokaj je več kot to, si ne sramen, če ljudi mučiš. Ker itak ne morajo več poslušati. Ampak jaz tako bi si bom pošparal polovico, sem razrezal čez pol, in polovico bomo še ob eni drugi priliki, ko me boste spet povabili, bomo nadaljevali. Se mi zdi pa res, bi bilo škoda, da teh lepih besed ne bi malo razmišljali o njih in jih tako pogledali, kot jih je gledal Pavel z različnimi očmi, z različnimi zornih kotov. Ljubezen je potrpežljiva. To je prva stvar, na katero Pavel pomisli. Dobrotljiva je ljubezen, druga stvar. Ni negoščljiva, tretja stvar. Ljubezen se ne ponaša, se ne napihuje. Četrta, peta stvar. Ni brezobzirna, ne išče svoje. Ne da se razdražiti, ne misli hudega, ne veseli se krivice, veseli pa se resnice. Vse prenaša, vse veruje, vse upa, vse prestane. Ljubezen nikoli ne mine. So čudovite besede. Pa se ustavimo zdaj od prvih 6, vseh skupaj je 12, kot 12 rodov. Izraelskih, polno število. Ljubezen je potrpežljiva. In pravi, v originalu v grščini je makrotimei, ta beseda, ki pravzaprav bolj kot potrpežljivost pomeni biti počasen v jezi. Pomeni, to se hitro človek prepozna v tem, bolj kot v potrpežljivosti. Pomeni, ne se hitro razburiti, ne si skakati v besedo, ne usiljevati svojih misli, kot da že vse veš, ustav se, posluši, kaj ti bo povedal, ne bo, ne ga prehiteti. In tukaj so zakon s prijatelj v družini, drug drugemu. Potrpežljivost, torej, je pripisana v Svetem pismu tudi Bogu. In zelo lepo je bilo to opisano 2 nedelje nazaj, v prvem berilu iz Modrosti, ki pravi, da Bog vse, kar je ustvaril, je bilo dobro. Ampak potem so pa ljudje tudi, ki imajo svobodo in delajo malo po svoje. In pravi, in po jih on prav pomalo jih opominja,
se spreobrne. To je ta Božja potrpežljivost. Mački jih opominja, ne delate prav, ne milosilno, ni juna, ampak želi pa, močno želi, da se spreobrne. In to je Božje usmiljeno delovanje, kajti Bog ne želi smrti grešnika, ampak želi njegovo spreobrnenje. Biti potrpežljiv, torej pomeni tudi biti usmiljen, tako kot Bog. Biti potrpežljiv tudi pomeni ne dovoliti, čeprav si potrpežljiv, to ne pomeni, da dovoliš, da potem s tabo slabo ravnajo, da vse potrpiš. Da trpiš fizično nasilje, ali pa da te popredmetijo, da te obravnavajo kot nek predmet. Kdor je potrpežljiv, je preko tak, da zna sprejemati ljudi in zna ceniti samega sebe. In zlasti ta vidik, te okrotiti to jezo, ki je v nas. Pravi v Efežanih apostol Pavel, vsaka zagrenjenost, vsaka srditost, jeza, vpitje, in zmirjanje naj izmed vas izgine. Čeprav na enem drugem mestu pravi, jezite se, vendar ta jeza vas ne sme, vas more ogreti, vas more navdušiti, ne pa spraviti obiti, da bi se stepni delali s nami. In kaj lahko torej naredimo v smislu te krotenja jeze? Prva stvar, ki papež o njej tudi razmišlja, pravi, da si priznamo, da imajo tudi drugi pravico bivati z nami na tej zemlji. Ljubezen in potrpežljivost vključuje tudi sočutje, da drugega sprejema v tem preprostem dejstvu, da je drugačen od mene in da bo dostikrat tudi drugačen od nami. In potem postane konkretna ljubezen do bližnjega, spoštovanje bližnjega v njegovi drugačnosti in ta njegova drugačnost ni nasprotovanje meni, ampak je dar, je dopolnitev meni. Drugi obraz, o katerem razmišlja apostol Pavel, je pravi, ljubezen je dobrotljiva. To je drža služenja. Sveto pismo uporablja samo na tem mestu, to besedo, dobrotljivost, oziroma še bolj dobesedno dobrohoteti, dobrohotnost. In na nek način gre za dopolnitev te drže potrpežljivosti, drže počasnosti v jezi. Če po eni strani potrpežljivost pomeni, da ustavljam in zajezim to, kar je v meni slabega, dobrotljivost pomeni, da spustim naprej iz sebe ven vse tisto, kar je dobrega. Da hočem dobro drugemu, da se želim darovati, da delujem v smeri ven iz sebe, v hotenju, da drugega osrečim, da mu naredim dobro. Dobrohotnost, pravi zato apostol Pavel, je dejavna drža. Ni drža, v kateri bi čakal, ampak je drža, v kateri naredim prvi korak do bližnjega v smeri dobrega. V nekaterih prevodih se uporablja tudi beseda namesto dobrohotnost, ustrežljivost. Tukaj noter je skrit strežiš, ustreči, služiti, pomagati, biti pripravljen na služenje. Pa celo podari, da ljubezen ni samo občutje, ampak je več kot to. Je ljubezen je hoteti delati dobro. Kot je tudi rekel Ignacij Lojolski, ljubezen se mora bolj udejanjiti v dejanjih, kot pa v besedah. Ljubezen mora postati rodovitna in taka ljubezen rodovitna prinaša srečo. In ta sreča je v samo podarjen v darovanju sebe. Se pravi, ta aktivna drža ljubezni, to je obraz ljubezni, dobrohotnost.
Ljubezen, tretji obraz, ni nevoščljiva. Nekaj, kar ljubezen ni. Nevoščljivost, grška beseda, pomeni tudi celost, pomeni tudi zavist. Sta si podobni, nevoščljivost in zavistnost. Pri obeh gre za to, da ni več prostora za občutja do drugega. Nekako ob tem, da je drugi dober, ob tem, da je drugi srečen, postajam jaz nesrečen. Nevoščljivost gre za žalost pri tem, kar drugemu uspe. In po drugi strani govori o tem, da me pravzaprav sreča drugih ljudi ne zanima. In kaže namesto na ljubezen, kaže na sebičnost. Medtem ko nas ljubezen spodbuja, da izstopimo iz sebe, nas nevoščljivost zapira v lastni jaz. Ljubezen torej ni nevoščljiva in ljubezen ceni in se veseli uspehom drugih in jih ne doživlja kot grožnja za samega sebe. Sprejema dejstvo, da ima vsak različne darove in različno pot v življenju. In skuša torej odkriti lastno pot, drugim pa pomaga in se veseli, da najdejo svoje. In ene zadnje gre za, kako rečemo, za zadnje dve Božje zapovedi tudi. Ne želi svojega bližnjega, žene, hlapca, oseb bližnjega in ne želi svojega bližnjega brata. Ljubezen nas torej vodi v iskanju, k iskrenemu sprejemanju vsakega človeka, tako da mu priznamo njegovo pravico do sreče. Samo na ta način bomo zares lahko ljubili, na način, kot ljubi Bog, ki je vse ustvaril in se vsega veseli. In je vse priklical življenje, ker ima to rad. Pravi knjiga modrosti, da če bi šlo Bogu kaj na živce, če kaj ne bi maral, ne bi niti ustvaril. Ni to zelo preprosto povedano. Prav tako nas ta ljubezen, ki ni nevoščljiva, vodi k temu, da zatiramo, zavrnemo krivico in se ne sprijaznimo, da nekateri živijo v preobilju, medtem ko drugi nimajo ničesar. Ljubezen se tudi, pravi Pavel, ne ponaša in se ne napihuje. Ponašati pomeni se bahati. Obe kažejo na neko držo nečimrnosti v človeku. Nečimrn je človek, pravimo, ki se dela vzvišenega nad druge, ki se povzdiguje, ki pa je lahko tudi zelo pikolovski in zelo ukazovalen in vsak mu zna pokazati, kaj dela na robe. Eno je, če svetujemo, eno je, če spodbujamo, drugo pa je, da pokažemo točno, ki se jezimo in tam ni ljubezni, tam je nečimrnost. Nečimrn in bahav je tudi človek, ki zelo govori o sebi in pravzaprav tudi, ko ne naredi sam, reče, jaz sem to, jaz sem, pa recimo včasih, jaz sem se jezil na svojega očeta doma, smo vsi spravili seno, ko smo bili na kmetiji in tako. In on potem sosedu je rekel, da sem spravil vso košnjo, potem sem naredil to in sem to, ne tako gospodari, imajo radi, tata, jaz sem. In potem vsi ostali, ki smo delali cel dan, kaj smo, si žvižgani. Tako da tu, tukaj človek, ki ima ljubezen, je reče, ne, jaz sem, mi smo naredili. Jaz in moja žena, pa naša družina, nam je to uspelo. In takoj se, bi rekel že, z načina govora se vsi čutijo vključeni v to in se vsi tega veselijo in vsi to doživljajo kot uspelo. Če ne,
Če ne se pa kar tako nekakom odmokneš in rečeš, ma, kaj me ne vidi, kaj ne čuti, kaj to, kar sem jaz delal, je bilo prazno. Ne. In to je res eno lep obraz ljubezni, če nimamo tega povzdigovanja, te nečimrnosti, tega hvaljenja pretiranega. Nekakšni tu hvalijo se tako, da v bistvu vse uničujejo. Druge, vse potunkajo in potem oni malo pokukajo. To tudi ne gre nobeni stvari podobno. In potem pravi druga, ljubezen se ne napihuje, to je pa še hujše. Se pravi, če se je oni bahal kot cestninar, ko je prišel v cirku, ko smo spet tri nedelje nazaj na ta prilika. Ne? In reče, o Boh, jaz sem toliko fajn, toliko sem srečen. Dajem desetino od svojega, molim vsak dan. Ma jaz sem toliko fajn človek, ma jaz nisem toliko srečen. Hvala Bogu, da nisem tako, ker je oni cestninar. Ne? Pa ga je potunkal, skočil. To pravi Jezus, ni šel opravičen na svoj dom. Čeprav se je bahal. Vse je bilo res, nobeden ne more reči, ni delo tisto, kar je povedal. Medtem ko tisti, ki se napihuje, pa pretirava. Namesto desetina reče petdesetina in tako naprej. Začne si kar domišljati še stvari, ki sploh niso res. Tak človek potem fantazira. In se zgubi v tem svoje sanjarjenje o sebi, kakšen fajn človek je. In na koncu vsak veri, da te njegove besede so prazne, so napihnene, da če ga zbudsko takneš bo počul in se bo razprčal. In zato se pravi tudi ljubezen ni taka. Ni taka, da bi se bi napihnila kot kakšna žaba. Pravzaprav, ljubezen razume šibkega, skrbi zanj in se mu podarja tudi takrat, ko tega nobeden ne vidi. Ljubezen spodbuja, ne pa napihuje. Jezus pravi, zelo tisti stavk je zelo jasen, ko je rekel apostolu, če hoče kdo biti med vami prvi, naj bo vsem služabnik. Ne logika tekmovalnosti, ne logika kdo bo koga, ampak logika ljubezni je logika sprejemanja in logika pomaganja. In zelo lepo pravi tudi apostol Peter v svojem pismu. V medsebojnih odnosih se vsi oblecite v ponižnost, ker Bog se prevzetnim upira. Ponižnim pa daje milost. In tudi družina je toliko močna in velika, koliko je moča njen najšibkejši član. In je močna tudi, koliko je močen najmočnejši. Peti obraz, ljubezen ni prezobzirna. In nasprotje od prezobzirnosti bi bila ljubeznivost. Ta beseda v grščini vsaj ima v tem, se pravi, ljubezen je ljubezniva, je nežna, ne ravna surovo z drugim, se ne obnaša neljubno, ni osorna. In njen način, njene besede, njene kretnje, so prijetne, niso trde, niso toge. In se mi zdi, da je to ena zelo ta obraz ljubezni, ljubeznivosti ljubezni. Zelo blizu tudi papežu Frančišku. Na veliko mestih on reče, on govori o nežnosti, la tenerezza dell'amore. In če prinesemo to nežnost v naše odnose, da se trudimo za ta način ljubezni, nežen način ljubezni, potem postane naše življenje in s tistimi, ki se srečujemo, lepo. Tako. Notranje prijetno. In na nek način se
isto moramo začeti učiti čez majhne. To bi jaz temu rekel šola molike, šola vljudnosti. Papež pravi, začnemo pri tistih najbolj osnovnih besedah, ki so hvala mama, hvala tata, prosim, a smem vzeti, oprosti. To so te besede vsakodnevne, ampak tukaj se začne naša nežnost. To so nežne besede. To so besede, s katerimi kažemo spoštovanje, obzirnost do drugega. Ti kažejo tudi, da znamo počakati, da znamo, da upoštevamo bližnje. In kaže tudi na neko našo notranjost, ki je lepa. Na mir, ki pravi Jezus, vama lahko dam samo jaz, v ljubezni in vama ta svet ne more dati. Mir, ki je poln optimizma in ni v njem pesimizma. To je tudi človek, ki zna pohvaliti in videti to, kar je dobro in lepo. To je človek, ki zna graditi pripadnost. Kdor ljubi, in kdor je ljubeznil, torej je sposoben izreči oglumljajoče besede, ki vračajo moč, krepijo, tolažijo in spodbujajo. In take besede je znal izreči tudi Jezus, ko je rekel, bodi pogumen, otrok, velika je tvoja vera. Ne rečem ti vstani, pojdi v mir, ne boj se, ne greši več. Jaz te ne bom obsodil. In to niso besede, ki bi žalile, ki bi razburjale, ki bi poniževali. Ampak so besede, ki nas dvigajo. Tako. Naj nas tudi te besede, ki smo jih slišali, danes dvignejo. Zdaj je pol ure, zato pustimo ostalih ne. Zdaj smo jih pet obrazov pogledali. Pa sem, naredil majhen uvod, tudi skrajšan. Hvala vam in lepo molite za me jutri, pojutrišnjem in vsak dan.